Imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Danes bi rad pokazal in povedal sporočilo ene gospe iz Amerike, ki je tudi gospodova prerokinja že kar nekaj časa, da je popolnoma enaka sporočila v isti smeri, kot jaz, prerok dr. Vur, Barbara in še tisti, ki dobivamo sporočila, ali nam gospod kaj pokaže. O papežu, sodbi nad papežom in lažno duhovniščino, lažnimi duhovniki in Rimom. Torej, to je tale gospa. Bom od spodaj pustil kanal, God Channel 7 End Time Prophecy Channel. Naslov pa je The Catholic Pope's True Identity Revealed, The False Prophet in the Bible's Book from Revelation. In berem. Sodba nad papežom in lažno duhovščino. Govori o osebi imenovani papež. Ta hčerka vam je prerokovala že prej. Ali niste slišali? Jaz vam zopet govorim. Jaz sem jezen zaradi vaših dejanj. Vi nimate nobene avtoritete od zgoraj, da spreminjate moje življenjske besede. Moj oče mi je dal vse. Jaz sem plačal svoje življenje, da jih pridobim. Jaz vidim, kaj ste vi in vaš red naredili z knjigo mojih inštrukcij človeku. Jaz sem dal dovoljenje svojim učencem, da pišejo o meni in zapišejo, kaj so slišali in videli. Ti, papež, nisi moj učenec. Vi in vaš katoliški red ste sprevrgli in označili moje besede in jih v letih dali drug pomen. Vi učite lažni nauk ljudstva. Vaš red visokih duhovnikov je zlorabil nedolžne in poskuša skriti zločin pred mojim ljudstvom in oblastem. Jaz vas ne poznam. Jaz vas nisem poslal. Vi ste od kače. On je vaš oče. Ne, jaz sem. Zdaj se moja jeza zbira proti vam in vašim redom laži. Jaz ne bom toleriral vašega odpadništva. Vaša resnična identiteta je bila razkrita mojim poslancem in prerokom. Vi ste lažni prerok, o katerem je Janez pisal. Jaz bom poslal potres na vaše mesto zlata, oblaka in žameta. Jaz bom zrušil vsak kamen in leseni idol. In jaz bom požgal vse vaše knjige lažnih naukov. Jaz bom odstranil vsakega sprevrženega visokega duhovnika. Jaz jih bom razodel, kdo dejansko so. Oni niso otroci našega očeta v nebesih, ampak otroci kače. Pripravi se, Rim. Tvoja zemlja se bo razpočila, zdrhtela in se sesedla. To je bilo sporočilo dano Vitkini junija letošnjega leta, torej 2019, junij 2019. Vidimo zopet, da Jezus govori o lažnem papežu Frančišku, o sedanjem papežu in o duhovščini in lažnih naukih. Torej, vsi se moramo itak kesati svojih grehov. Seveda ima vsak svobodno voljo, pa se ne rabi. Pa lahko ignorira. Vse se da ignorirati. Vendar kdo hoče spoznati resnico, kdo hoče biti z Jezusom in kdo hoče biti njegov učenec, mora to sprejeti. Druge poti ni. Torej vsi te lažne nauke naše katoliške visoke duhovščine bodo razkriti in Jezus pravi, da jih bo vse, kaj bo z njimi naredil, kaj sem prebral v tej prerokbi. Slišim, da se tudi molijo po cerkvi na Slovenskem, vsaj na Radio Ognjišče je bilo proti lažnim prerokom. Krasno.
Veliko se naj molimo. Zaradi tega, ker je veliko lažnih prorokov danes v cerkvi. Jaz jih vsemič naštejem vsaj 20. Verjetno pa vprašanje, če je kjer pravi. V Sloveniji je na tisoče lažnih prorokov in lažnih učiteljev. Torej da, molimo se fajn, da se ne samo lažni preroki, ampak tudi lažni učitelji katoliška duhovščina, ki ne učijo več prve Božje Jezusove zapovedi. Ne učijo več kesanja iz preobrnenja, kakor Janez Krstnik in Jezus Kristus. Ti so sprevrgli. Učijo nauk prosperitete. Torej, molimo se, da Bog to vse razodane, da pokaže ljudem, kdo so lažni preroki in lažni učitelji današnjega časa. Kdo so današnji farizeji teh poslednjih dni pred Gospodovim povratkom. Ja. Tisti, kjer se zavedate, vzemite resno vse to, kaj govorimo. Je pa seveda svobodna volja vsakega človeka, da se odloči, kakor hoče. In tudi potem posledično vse, kaj z svobodno odločitvijo tudi prihaja. Bog vas blagoslovi. Bog blagoslovi Izrael.